Moj stric, dr. Cene Logar, je, mislim, eden najpomembnejših filozofov, ki jih imamo Slovenci. Študiral je na Sorboni, študiral je tudi na Dunaju, pri profesorjih, znamenitih profesorjih, med drugim tudi pri dr. Webru. In kot tak so ga ocenjevali kot nosilca filozofije na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Zaradi svojih stališč, ki so bila dejansko v nasprotju s stališči, uradnimi stališči partije tedanje, pa je bil obsojen na prestajanje kazni na Golem otoku in zaradi svoje neizmerne pokončnosti, trmoglavosti in, bi rekel, tega, da je brezkompromisno sledil svojim moralno-etičnim načelom, je na Golem otoku prestal kar 7 let, kar je ena najdaljših dob, ki so bili tam internirani. Njegovo delovanje že od partizanskega časa naprej je bilo izjemno dosledno. On je sledil nekim svojim ciljem, nekim svojim idealom in kot sem rekel, tega ni odstopal. In to je držal do konca, tudi potem, ko je bil popolnoma osamljen v Ljubljani, ko je izgubil svoje prijatelje, stike celo z družinskimi člani, ko je bil pod nenehnim nadzorom uprave za notranje zadeve oziroma teh služb, je ostal zvest samemu sebi, zato je pa plačal izjemno visok davek, ki se mu je odrazil na izjemno težkem stanju, zdravstvenem stanju in davek, ki se je odrazil na položaju njegove družine. Cene Logar je bil in poskusil se habilitirati kot privatni docent v času, tam po mojem je bilo okrog leta 40 ali kaj takega, tam v tem času. Takrat to ni bilo sprejeto. On je študiral, med drugim je študiral imel študija v Pragi in nekaj v Franciji. In takrat se je pač, za tiste čase se je s fenomenologijo ukvarjal na način, ki je bil takrat sodoben, ne. Danes je to seveda pase, ne, to je tisti problem. Potem je bil njegov habilitacijski postopek, ne, se je končal že po italijanski okupaciji na univerzi. Je bil, skratka, če pred okupacijo ni cela stvar uspela, v začetku okupacije pa začudo je. Na kar je pa on učel v partizane, ne. V partizanih je bil nekaj tam precej zraven v tisti debati o partizanski brezi, ne. Ker vemo, da so zadevo partizanska breza, da so to zadevo, Kidrič ni bil posebno srečen, ne. So že takrat za celo stvar povedali, da je nek malce huda, ne. No, in je to pač bilo neko breme, ki ga je nosil za sabo. Ampak po vojni je nastopil in je nekaj čas, en kratek čas, skratka najprej je bil na politični funkciji, potem je prišel pa z politične funkcije, za kratek čas, mislim, da je leta 47, ko je bil razrešen, ravno zaradi takih nazorov, kot so bili pri partizanski brezi, ne, je bil razrešen tam, je prišel na svojo stroko, ki je študiral. Skratka, jim bi lahko imel predavanje, skratka, glasila so se, pač ime predavanje bilo dialektični materializem, kar se spomnim. Zelo zgodaj, skratka, je pa
se je zgodila druga za Nemčijo, katere rezultat je bil Goli otok. Ne. S tem, ko je prišel ven, je dobil, ga je vzel pod svojo streho državni arhiv. Ne. Maček. Ne. In na državnem arhivu je bil v službi. Do tistega trenutka, ko so se le spomnili v politiki, da bi ga lahko rehabilitirali s pomočjo filozofske fakultete. Je prišlo to, skratka, filozofska fakulteta je to seveda takoj tudi napravila. Ne? Skratka, so sklepi v bili, kjer je ne samo, da je iz docenta potem napredoval do profesorja, ne? Skratka, od znanstvenega svetnika z arhiva, ne? Dobil profesuro in bil povabljen, da začne predavati. Na kar je poslal kratko pisemce, mislim, da je zdaj, da sem ga jaz izročil za to pisemce, ko sem ga našel, da je v univerzitetni knjižnici, v arhivu. Kratko pisemce, kjer je rekel, da zdravnik ne dovoli, da bi začel predavati, da zdravstveno ne more.